seveda prestop iz konstrukcijskega biroja Jenja Design v Seaway, to je bilo leto 90, je bil velik preskok, ker smo pač rekli, ne bomo samo na črto izdelovali, ampak cel razvojni spektr. To je tak velik menik, potem drug velik menik je recimo leta 2001, ko smo se odločili, da bomo tudi izdelovali barke pod lastnimi blagovnimi znamkami, da bomo razvijali lastne blagovne znamke, tako da zdaj imamo v Seawayu pač razvoj, to je srce podjetja, potem pa blagovne znamke Shipman, Skagen pa Greenline, to so pa barke, ki jih izdelujemo pod lastnimi znamkami. Razvoj je ves tukaj v Sloveniji, imamo tudi eno dosti veliko delavnico v Italiji, kjer lahko delamo stvari, ki grejo direktno v morje in zdaj se pripravljamo narediti eno enoto v Puconcih v Prekmurju, kjer bomo se ukvarjali s kompozitnimi materiali, tako da v bistvu bomo delali na treh delih, ampak naše seveda veliko težišče je v Sloveniji in seveda mi se zelo zavedamo, da moramo ustvariti delovna mesta za naše otroke, ker bitka v prihodnosti bo za, ne samo za kruh, ampak pač tudi za delovna mesta in moramo iz Slovenije narediti en zanimiv, zabaven prostor, kjer bodo naši najbolj talentirani ljudje ostali tukaj. Mi dva zrnem se poskušajo pač igrati z barkam, ker je to bila najna želja, ampak mi imamo v podjetju, mislim, da je okrog 50 ljudi, ki niso Slovenci in ki prihajajo z 18 držav, najdejo nas po internetu in pridejo sem, Slovenija je zelo prijetno okolje in prepričani smo, da če bodo vsi najboljši iz nekega področja hoteli k nam prideti, k nam delati, bodo tudi naši, ta najboljši ostali. To pomeni, zanimivo delo mora biti. Ne? Zanimivo delo je tisto, ki privlači res talentirane, res dobre ljudi.